Tole tukaj je pa Moto Guzzi V85TT, kar pomeni tuto tereno. Pa pejte z mano, da ga malo bolj natančno predstavim. Je klasični potovalni enduro motor. Klasični pravim zaradi tega, ker je v bistvu retro oblike. Ta spredaj dvojna okrogla luč spominja na motorje, ki so se podili na afriškem reliju Dakar tam v 80-ih, 90-ih letih. Klasičen je pa tudi zaradi te velike posode za gorivo. Tank ima kar 23 litrov. S tem se lahko prepeleš zelo daleč. Sploh ob tem, da poraba na testu znaša tam 5 litrov. Potem je tukaj udoben, zelo udoben sedež. Širok, velik, dovolj velik za dva. Na njem se bo udobno pelala tudi malo večja gospa. Ker gre za Moto Guzzi, ga seveda poganja prečno postavljen v dvovalnik z valjema pod kotom 90 stopinj. Ta konkretno ima 853 kubičnih centimetrov in zmore 76 konjev. To je za eno tako lepo, prijetno, uživaško vožnjo čist zadost. Motor se na cesti, na asfaltu, izkaže res z odlikami pravega potovalnika. Poleg tega ima pa motor v izvedbi travel, tudi dva stranska kovčka. V 320 mm koluta grabi 4 batna čeljust. Bi pa podaril še to, da je motor v izvedbi travel opremljen z Michelinovimi Anaki gumami, ki se zelo dobro izkažejo tako na cesti kot na terenu. S tem profilom lahko peleš tako po asfaltu kot tudi po makadamu. Poganja ga pa seveda klasični kardan, ki praktično ne prinaša nobenega vzdrževanja. Se pravi, po makadamu se pele zelo lepo. Treba je samo upoštevati, da to ni najlažji motor. Suha teža je 211 kg in če recimo med vožnjo malo ustanemo, čez kakšne lukne, to ne bo predstavljalo motorju nobenih problemov. Na njem se sedi izredno udobno, položaj za širokim krmilom je tak dober, pokončan. Vetrna zaščita je zelo dobra. Ima tudi ogrevane ročke, kar zelo paše v tistih mrzlih jutrih. Drugače mi je pa všeč to, da so kolena zelo dobro zaščitena. Tako da glih tistega hudega mraza na tem motorju ni. Poudaril bi še vzmetenje, ki je nastavljeno na udobje. Tudi če se peleta dva, zelo lepo sledi ukazom, zelo lepo sledi zastavljeni liniji v ovinku. Vidite, kakšni lepi tereni, kakšni lepi kraji so tukaj. In to je tisto bistvo, ki ga Guzzi pravzaprav prinaša. Svoboda, ki ti jo da motor, je res nekaj posebenega. Bistvo je to, da se ustaviš tam, kjer ti je všeč, kjer je lepo in uživaš v točno tistem trenutku.